Zdravo. Danes sem napisal na svoj Facebook profil in še na dve skupini eno vprašanje oziroma status, in sicer, če bi danes umrli, a bi se vas ljudje spominjali po dobrem ali po slabem, po dobrih ali slabih stvarih. In zadeva mi je bila zelo zanimiva, ker komentarjev je bilo kar veliko. So me pa nekateri komentarji resnično presenetili, ker je zelo velik procento ljudi pisalo, da jih to sploh ne zanima, da jih ne briga, kaj si bodo mislili o njih, kaj si mislili o njih. In pa par komentarjev je bilo, da itak si čez par dni ali pa kakšen teden itak že pozabljen. In takrat sem se vprašal, kaj pa če ljudje res nimamo enakih interesov ali pa pogleda na svet. Ker moj namen tega vprašanja je bil, kaj velikega naredite lahko za ta svet ali pa kaj si želite ustvariti pa narediti za ta svet, da se vas bo mogoče ljudje bodo spominjali. In dejstvo je, da nekateri ljudje si ne želijo te pozornosti. Nekateri ljudje želijo živeti skromno, majhno in neopaženo. So pa ljudje, ki želijo, da ne zato, da bi se kazali, kaj vse so dosegli, ampak ker želijo dosegati velike stvari, posledično zaradi tega se jih ljudje spominjajo po nečem. In jaz verjamem, da če bi vam kakšno ime povedal, znano ime, slovensko ali pa svetovno znano, od človeka, ki ga ni več, bi zagotovo rekli, ja, ta človek, od njega se pa lahko spominjam po tem in tem in tem. Recimo, dajmo reči Leon Štukelj. Zdaj, nekateri ne bodo imeli pojma, kdo je ta oseba, nekateri bodo pa rekli, ja, za njega pa lahko rečem, da je bil res dober športnik. Če gremo, ne vem, na svetovni nivo, recimo kakšen predsednik kakšne druge države, tuje države, ali pa recimo Nelson Mandela ima zelo tako zanimivo zgodbo, ne? In spet nekateri ga ne poznajo, nekateri vedo, kdo je. Zdaj pa, zakaj vam vse to govorim? Zaradi tega, ker nekateri ljudje si želijo dajati dobro v svet, si želijo nekako boljšega sveta in zaradi tega delajo na sebi in gradijo tudi svet okrog sebe boljši. Ampak tega ne počnejo zaradi tega, da bi čez toliko časa, ko jih ne bilo več ali pa preden bi umrli, rekli, ja, sem pa naredil to za svojo prepoznavnost. Večina ljudi karkoli počne, ne počne zaradi svoje prepoznavnosti teh stvari. Steve Jobs ni delal teh stvari zato, da bo prepoznaven, ampak on je delal stvari, ki ga veselijo, in če nekomu rečeš Steve Jobs, vejo, da je vse to povezano z iPhone-i, iPad-i in tako naprej. A veste, in ljudje, ki delajo velike zgodbe, se ne delajo to zaradi tega, da imajo neko prepoznavnost. In moj namen tega statusa je bil predvsem to, če bi imeli to možnost, da bi se vas ljudje spominjali po nečem velikem, kaj bi bila ta stvar, kaj lahko vi date temu svetu. In lahko je ta svet za nek kraj, ni nujno, da vas cel svet pozna, ampak lahko v svojem kraju naredite neki, da se bodo mogoče še 30 let ali pa 100 let spominjali, kaj ste naredili za nek kraj. Lahko naredite neki za vašo državo, pa bodo rekli, ja, v tej državi je ta in ta oseba naredila to in to in to. In obstajajo taki ljudje, jaz verjamem, da obstajajo v vašem kraju ljudje, ki lahko rečete, ja, ta je bil pa znan iz tega mesta ali pa iz tega kraja. Primer je recimo lahko kakšen slovenski pesnik ali pa pisatelj. Še vedno vemo, kdo je bil, iz kje je izhajal in tako naprej. Naredil je nekaj dobrega. Vsak človek se trudi k temu, da naredi nekaj dobrega. Ni pa nujno. Obstajajo tudi ljudje, ki pač
jim ne bo v interesu. Obstajajo ljudje, ki pač ne vidijo slike ali pa ne vidijo vizije, zakaj bi karkoli počel dobrega, karkoli počel za svoj kraj, zase, za svojo državo. Obstajajo ljudje, ki se bodo enostavno samo pritoževali nad vsem. In ja, obstajajo taki ljudje. In v takih ljudeh žal ne moramo rasti. Lahko pa rastemo ob ljudeh, ki imajo neke ambicije. Moj namen statusa, po čem se vas bodo spominjali, je bil bolj spodbudne narave, ampak odziv pa ni bil tak. Odziv je bil zame bolj tak, jaz sem bil presenečen, izredno sem bil presenečen, ampak ne pozitivno, ampak nad tem, kako ljudje razmišljajo, da se jih itak noben ne bo spominjal, da niti nimajo interesa, da bi se jih kdo spominjal, oziroma, da živijo neko majhno, neprepoznavno življenje, kar je čisto v redu, če je nekdo taka oseba. In kdorkoli počne katerokoli stvar, jo niti ne dela zaradi prepoznavnosti, ampak jo počne zaradi tega, ker ga nekaj veseli. Recimo, velik igralcev je prepoznavnih. Pa je lahko je to slovenski igralec, lahko je to nek tuj igralec. So prepoznavni, ampak ne delajo stvari zaradi prepoznavnosti, ampak delajo stvari zaradi tega, ker jih veseli igra. Ker jih veseli igrati v neki vlogi, v nekem filmu, na, se pravi, v gledališču in tako naprej. In enako so druga področja. Torej, moje vprašanje je bilo, kaj vi naredite v bistvu zase, kaj delate, na kakšnem področju delate, da bodo ljudje lahko rekli, ja, njega se pa spomnim po teh in teh stvareh. On je pa naredil to in to stvar, mogoče izboljšal nekaj za, ne vem, življenje v našem kraju, življenje v naši državi in tako naprej. Tako da, nekako mi je dalo to zavedanje, da ljudje nimamo istih interesov, dalo mi je zavedanje, da nekateri ljudje bodo vedno živeli v nekem svojem krogu, majhnem krogu in ne želijo biti prepoznavni. In to čisto v redu. To je pač normalno, ljudje rastemo na različnih področjih, ljudje si želimo različne ambicije, nekateri ambicij nimajo, nekateri imajo pa ogromne. Tako da, ja, izredno zanimivo razmišljanje nekaterih ljudi. Me pa zanima tisti, ki gledate moje posnetke, kakšno je vaše mnenje o tem, kaj date vi dobrega ali pa slabega svetu, oziroma po čem se vas bodo ljudje spominjali. Niti ne rabite komentirati, ampak mogoče bolj vprašanje za vas, tudi dodatno vprašanje, kaj si pa želite, po čem bi se vas lahko ljudje spominjali. Pa ne v tem smislu, da bi bili neka medijska zvezda, ampak kaj vi naredite, na kakšen način dvignete mogoče ljudi, kaj dobrega naredite za ljudi, da bodo rekli, ja, ta in ta oseba je pa res bil dober zaradi tega in tega, ali pa slab zaradi tega in tega. Tako da, če pa ste pripravljeni, seveda, lahko tudi komentirate od spodi, izredno vesel vsakega komentarja. In ja, želim vam prijetno razmišljanje o tem, o čem ste dobri, v čem ste slabi, v čem želite biti dobri ali slabi. In ja, en lep, prekrasen dan vam želim. Čau, čau!